Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in grozdje. Ježka Rotoš, prosim. Zdravo, Erik tukaj. Ja, Erik, zdravo. Sem dobil knjižnico. Ja? Ja, jaz bi vprašal, če je ena knjiga prosta. Katera pa? Grozdje je naslov. Kak? Grozdje. Grozdje? Ja. Koga pa si ti, Erik, star? 6. Pa sam kličeš? Ja, jaz bi si knjigo Grozdje sposodil za dedija. Za dedija? Ja, ker dedij pravi, da bomo ta vikend Grozdje brali. Prav naslov Grozdje more biti. Ja, mislim da. Ker mami pa ati pa babi pa dedi pa še teta pride pa vsi bomo brali Grozdje. Res? Ja. Samo ne vem, če bo to ravno za dedija, veš? Zakaj ne? Zato, ker sem zdaj jaz dobila sadne zgodbe Grozdje, to je neka slikanica, ja. Potem pa neko zbrano delo, Frana Detela, to tudi nebo, pa kislo Grozdje, to tudi ni, nič takega ni. Pa to je debela knjiga. Ne vem, če je sploh katera primerna, veš, za tak, za jaz, tako. Jaz mislim, da mora biti debela, ker tedi pravi, da bomo cel vikend brali. Ne vem, meni se tu ne zdi nobena primerna, veš pa mogoče bi bilo fajn, če bi dedi sam poklical, da bi mi lažje povedal, kaj točno rabi, pa mogoče bi tudi mogel poklicati vodelek za odrasle. A ja? Veš, jaz imam tu samo slikanice, meni se nič tu primernega ne zdi. Ne, slikanice ne, ker mi bomo brali. Ja, vem. Zdaj vi tudi lahko pridete, ker dedi pravi, da pri branju Grozdja vsaka roka prav pride. Res? Ja. Ja, super, hvala. Mali Erik, Radio Cintar. Mali Erik energijo potrebuje, zato vsak dan Viki kremo zajtrkuje.